MGA. British. Angliški. Je, ali sem je bil napravljen tu v Avstraliji, ki smo imeli British. MG. To je pa tudi dol na obali, veš, v Sydneyju. To si ti? Ne, to je pa hčerka pred tistem, ko sem stanoval. On je bil Nemec, veš, in hčerka ima zran. Ne, to so pa tudi naši rodje. Ne vem, ki so zdaj. Sem zgubil vezo. Nekaj vseeno, ne vem, toliko, pa sem že večkrat mislila prošati. Zakaj se nisi nič javil ti? Ko si prišel v Avstralijo. Če pa vem, da je takrat mama te iskala z Rdečim križom. Je, sam vem, vse so mi pravili, samo veš, takrat mi nismo vedeli, če lahko. Aha, te še je bila Jugoslavija. Ja. Ja, te še je bil. Ker so dali so amnest 71. Leta, veš? Ja. Aha. 71. Oni so veli, da še sem bil v Gracu. Ja, so veli, da si tam, ne? Ja, ja. In na sem videl, prišel fotra, enkrat mu prišel biskrat. Ovo je to? To je pa... Lepa. Je, to je pa ena od naših ljudi. Plenika. To je bila pravzaprav moja teta, ona živi v Melbourne, samo je nikoli nisem obiskal. So mi dali naslov, ali to vse skupaj potem izgubil. Zakaj, da nisi, to bo že neka tovarna, ne? To je pa na Ptuju, ne, to je Ptujski grad. Ne. To je nekako, ne vem kaj je to, nekako neki kemp ali kaj, ne vem. Ne, to je, veš, ki je na Ptuju bil Oktoberfest ali kaj je. Na Ptuju? So imeli zabave tam, ja, to je šola, veš. Šta, to je on je, Čučko dom. To je... Je, je, that's it. Ja, Čučko. To je tu, ko je zdaj šola, tota, tvoja, osnovna. Ja, samo takrat od zadnje je pa bila zmerom ta jesenska razstava tam, veš. Res? Je. Zakaj vas zdaj nimamo tega? I don't know. Imaš preč gostilni, veš? Kaj so to tri sestre? Je. Aha. Ja, to nismo šli, to so bilo manj. Aha. To si tako lepo zrihtal album. To so pa bilderi. Je, to so vsi naše, that's Black Peter. Aha, ti si tudi? The Builders. To te ni, ne? Ja, to. A ja? A je skala, gor držite? Ja. Podpirate. Yeah, illusion. Tricks. Tako ste se vlosti, samo vlosti se zaslikali, ne? Da tiste cajte pa dobro. Je. To je to? Na Bondi Beach, ali ne? To je Bondi Beach? No, kao, je. Aha. To bom mogoče... Jaz sem zmeral hodil na Bondi Beach. In tam sem imel tudi enih par kolegov, smo navadno Vreslali sami sebi, veš tam, ne? Ja. Ki je na pesku, če si se, če si pa, da se nič je udaral, ne? Ja, ja, ja. Kaj li, tako levo je tota skala? Je. To je ena skala tam, tudi na Bidiče. Na Bidiče. To je bilo frajsko? To je pa v enem bazenu. A ja, sorry. To je National Park. Tu blizu Sydneyja? Sutherland, ne veš, kaj to je. To je enih 30, ne, niti ni 30, enih 20 km in iz točke Sydney. In tu še je sladka voda, veš. Potem naprej dol je pa slana voda. A se že zmeša, ja? Ne. Tu je po enem bazenu, tudi Sydney. Kakaj bele pa polike. To je blizu univerze. Še zmena ta bazen tam. Ja? Je. Zdaj, po tolkih letih še vedno? Je. Jaz sem na Ptuju spomenil vse. To je pa nekoč bil slovenski dom. Ja, you use that photo in your application for... Yeah. I know that one. Well, I only had that photo. Yeah. But I know, I recognize it, yeah. That was done in King's Cross. Oh, okay. Yeah. A long time ago. Mm-hmm. What's this scene there, no?
To je pa v slovenskem domu nekoč bil. Neka, neka cirkva je prevzela čez. In, to sem videla. To je pa tudi Fremantle. To? Je. Kaj je to? Trg, ok? Ne, mesto? Vodomet. A ja. To pa stajanko, pa... Ja. Je. Majda. Je Majda, ne? Je. To je lepa slika. Ja. Edo praviš, Janko je... Kak je že ona? Je kumi ali? V kumi, ja. Tak zvezdana, bolj ve. Se bomo zdaj poklicali Štefana, da se lahko kaj zmenite. Ja. To sem videla že, to sliko. Je, to sem jaz... To je, to je Centennial Park, tam, ko smo živeli. Undeveloped. It's very developed. Yeah, a little bit. Yeah, like more facilities, more people, you know. Uh-huh. More care, you know. More management. Yeah. Yeah. Znači pa on prišel sem je bilo 9 milijonov Avstralcev. Yeah. Polovico, več kot polovico. Yeah, niti 9, ja, no. Mislim, nekaj čez 9. Ja. Ja, no, sve te vidiš, že. 50 let. To je, tako ni dost, če jih je zdaj dvakrat več. Ja. Moraš misliti, da pri nas da raste populacija. Ne vem, ja. Pri vas raste samo, kaj se priselijo zraven. Na kitajski. Dosti, ja, dosti mladine. Tukaj v tem kraju imaš toliko nosečih žensk in vsaka ženska še ima po 2-3 otroke, čas je po 4 okrog vozička. A ja? Dobijo to ni v Sloveniji. 5000... Ovo, Sydney. Supporta. Supporta. Za eno rojstvo. Ne, I said. In potem pa še penzijo za otroka. Vsako. In Slovenija, one or two. Samo se, Avstralija je bogata država. Jaz to si, evropska država ne more privoščiti. Ne. Ker vi, toliko koliko budžeta vi ostvarite s tem premogom. To pa je naš Slovenec živi, si je hišo postavil tam. Sam? Ne. Žena je umrla že. A ja? Isto kot. Marica, ne? Yeah, 82. Tam je bila samo šuma. Je mogel vse šumo podrediti en in tako. Oh, ja? In da je gradil. Ja, pa vse pa te, kako je, te vodovod, elektrika, če še nič je bilo. Takrat še ni bilo. Tam, mm. Takrat je imel to kahlo, veš, pod streho. Ja. Oh, ja? Stranišča pa taka stvari. They didn't get sewage to 1971. O, oh, long time ago. Da že govorimo o tem, si opazila, da ni nobenega stempel za elektriko, pa za... Ja. Kje? Ja, telegraf štank, telegraf štank. To je underground. Vse je underground, elektrika... Kjerno so pa so bile? Kjerno so pa vse na upper. What's with the business photo on the telephone? Kjerno so pa vse po gori, po telegraf štank. Ja, to je... Pa ni to po celem Penritu, samo v tem kraju dolje je to, tato, ja? Da je pod zemljo, veš. Telefon pa nisem, elektrika. Nisem odpasla. Is that you with Maria? In the park? I think so. Yeah, it looks like. Yeah. She used to visit a lot that time. Now, what's you with the business phone? What's that? to je bilo slikano tam, ko ona druga slika, veš. Tako je bil fotograf. Aha. Si je nekaj zmislil, da gledam, ne? You look important. Yeah. Takrat sem jaz mislil, veš, da bi šel v Ameriko, v Hollywood, da bi tam košno službo dobil, veš. Yeah. Mm. Jaz ni iskal tako, pa nisem iskal tam, samo slike sem si napravil, da pošlem tja, da vidim, če lahko napredujem. Skak si že več temo svoj tisti album, ne, za predstavitev. Recommendation. Pa to... Zaradi tega sem slike napravil, pozdneje pa mi je kar izpadlo iz glave in sem pozabil in edino vem, da bi to... Da je bil to namen. Razlog. Namen, ja. To je tudi bil samo tak poziranje, ali ste res streljali? Kupil sem puško, veš, to je... Zračna puška. Za natarče, okej. Okay. Ja, ja, ali to je kar dobro udarilo, če si kterega butno, ve. Ja.
Veš, kaj sem streljal s tem? Ptiče. Ne. Miši. A, miši, ja. Moje? Harrington, ja. So, jaz sem imel na posli gor, pa vidim, da te mladi miši pridejo gor v kuhno. Jaz pa čakam na posli, pa se jih dobil. Večkrat se jih dara, veš. Miši. Konec. Ptice ne bi še streljal. Ne. Miša pa težko dobiš, veš. A to pa je Adam, ne? Je. To sem pa jaz. Je. Tak je, to je bil, zdaj že malo prekop to, ne, že dolgo. Ja, je. To te res ne je mogo se zamenjati. Zakaj? Tako sem te že na večke slikal, že. Kako? S tem plaščekom. Ja, nisem imela glih dosti plaščekov. Ja, pa to so bili moderni plašči, tega. Ja. Ja, sem tega. To je bilo... Franc, mami, oti. Top modern. Janko, Marija, mama. To je mama? Ne, to pa Štefan. No, Marica. To je mami. Pa to tudi? Ja, ja, no. Ja. Ne. Pa Franc. To si pa spet ti? Ja. Nismo imeli toliko obleke, to je fotel. Ja. To je bilo, da je omr. Ja. To je pa tudi? Samo 54 let je bilo staro. Ja, hitro. Ja. Takrat so hitro mirali. To je bil standard, dober. Ne, veš, kaj, da niso vedeli o te... Pa medicina ni imela, ne? Ne, niso vedeli o te bolezni, niso znali zdraviti, nič. To je diabetično. Da se ti zamašijo žile, enostavno se naperejo črvi not in treba je rezati. Jaz, če ne bi imel teh tablet, veš koliko tablet jaz požerim? Menim, da več tablete več stanejo kot pa hrana. In če ne bi tega jedel, mene že tudi ne bi bilo več to več. Kako je to? Potem. On je bil takrat... Koga si te slike nisem bila še nikoli? Zapor je bil tam čuvaj. In zaradi tega je, da je... Je imel uniformo, ne? Ja, da je Slovenija postala komunistična, je zgubil 5 let volilne dobe, da ni mogel voliti, veš? Zaradi tega, ker je šel tja... Za čuvaja? A jo? Ja, za čuvaja, ja, ker je bil v nemški... Kšefti, ne? In zaradi tega je zgubil pravo do volitve. Ni mogel voliti. Kolike finte so bile časi, ne? Je. To je pogreb, menda, ne? Je. In Slavko 45. leta sploh ni bil doma še takrat, ki je bil na poti iz vojske. On je bil toliko let star, da je mogel iti v nemško vojsko. Ne? Kjerega leta je bil rojen? Oče? Petega. Pet. Ja. Umrl je pač. Ja. Moj dedek je pa bil rojen? Februarja, ne? Nisem, takrat jaz nisem imel veze po domu. Ja, vem. Zato meni je bilo to vedno tako čudno, kaj mama iskala. To ti avto se razpomnil. Yes. Yeah? Quite a few. Porsche. Oh my god. To je... Porsche Carmangia, ali kaj to bi ne? Pa one žabe. Ne, žaba to ni, je druga. To je Porsche. Ja, to je Porsche. Pol je bila žaba. Ja, sem kupil, ja, pozdneje sem kupil žabo. Nešel takoj, če sem kupil en Austin Healey, ali je toliko benzina trošil, da sem ga že mogel takrat prodati. Jaz sem v četrti benzini vozil v hrib. Ja? Ja. Ni trebalo menjati, ni crk na avto, ni crk. Ja, to je močen motor, ne? Ja. Tako, mašina od... Od enega kamiona je bila noter, 6 cilindrov, ali tu si slišal, veš? Tako je tekla, ne? Je, da si slišal karburetor. Frezer, karburetor.